Piše se leto 87. Težki časi so za delavsko rajo. Evo ga, se ne morajo vse skozi sam naslabiš. Čas je za spremembe. A kar dalje si tjo? Za 30 let v fabriki. Bratstvo, jedinstvo je pasije, folk hoče izbiro, folk hoče sanje. Socializem odhaja. Armani? Itak, še ni da ni. Ja, kak je festa ti ded. Mami, no. Dedej naprej foto. A lahko vsaj doma gledam, kar hočem. Kruha in igra, ne? Prihaja nova doba. Čudaš, na televiziji bomo. Mi dva gremo v Ljubljano, ne? Navijati. Zate, pa za naše Titovo veleje jebala te oči. Na poti k uresničitvi san. Brigaš se za vse, štihaš vrt. Čak, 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 čak. O, mlate. Rok v maskah. Izogibaš se partiji, kurp pa pocajo. Nove vrednote. Kreten provincijalen. Tak se pa ne bote z mano meni. Čast nam je, tovarš Bauer. Kaj nam je v čast, da se naguzim? Nove možnosti. Jink. Jank. Marketing pravi. Mi avtoservis, spušnik, vaš pokrovitelj. Kaj pa, če nam oni malo avto poflikajo, pa je? V zakulisju najbolj popularne TV oddaje. Kako? Kako? To je pa ful manjško na televiziji. Res sem vesela, da sem vas osebno spoznala. Je sreča v poteču. Tovariša, ne mor tako... Prava uniforma pravi, da lahko mar si kaj. Kaj? Jink, jank. Človek imaš še v kvizu za nastopat. Čas je za trenutek resnice. A lahko začnemo? Kada ti paše, Jos? Štiri. In studio. Končno, kulminacija. To je televizija Ljubljana in ne cirkus! Kruha in igar. Kako ti je kaj všeč, da je naš cirkus? Jaz se gladko poserim na cel tvoj cirkus, Jos. Prvenec Klemna Dvornika v vaših kinih od 23. februarja.